Kaj, a ti že snimaš? Drugač, ti snimam. Hej, jaz sem za te gospod. Dalem na dino danes, dej. Dej, no mirno. Kam pa to pridemo, če tako dej? Dobar, dej, vse ni važen. V glavnem, mi smo tele v Avstriji. Smo rekli, da gremo za počitnice malo gor pogledat, kako je kaj. Bo je, da so imeli hudo zimo. Zdaj pa že bolj pomlad, no, tako da. Malo smučamo, malo gremo v kakšen mest pogledat. Sam se veste, kako je to, veliko ljudi. Sam so pa zelo, so pa Čehi imajo tudi dol počitnice, ono. Sem dol videl, so mater s tremi avtobusi so gor rednili. Pa se je pa tam ne zdeknil, ga sem se in kar smejem. S tem sandalem češkem, ga si zataknejo gor, pa pa jamrajo, pa jih pa s helikopterjem dol ulečejo. S sandalem gor hodijo v gribe. Dobar, ej. Znam, če nas sem šel gor, ki smo spučali, pa smo šli pa in noter v gostilno. Zdaj je malo pogret, pa malo pojest, pa malo popit, ko je še malinovc, pa to. Pa pa pride en in Čeh, po moje, da je bil tudi. Pa vpraša guno, je nekaj kotel ene makarone, a pico, pa ne vem, če imajo kaj za jest takva, če imajo kakšen meni. Guna pa ga ni zastopila, no pa vas, on tudi ne zastopil, pa je pa nekaj po angleč začel. Kar nekaj, a ne. Pa je pa tole, ne, 10 minut je tam, da slagal, kva hoče, una ga nič ni zastopila, pa ova pride njegova. Po moje, da je bila žena, kva je bila, ga je pa zjegala, pa na konc nič ni dobil. Tako da, te Čehi, oj ga to... Ma dej, brez veze se sploh s tem ukvarjati. Tako da, nič. Lepo se mejte, veliko se smejte. Ne vem, jaz sem se hotel sam malo javiti, da vidim, kako ste. Ne vem, napište kaj od spod ali pa kaj. Tako, malo sem... refrešal tale brezjansko klapo, ne. Tako da ja, nič, ej, fajn se mejte, pa živjo. Boj, kar pridite naprej, kar naprej. Pridite na enega, no, daj. Evo, a da ne, daj, bom pa kar jaz pil.